Yo, yo, Nive strah nacistov s pobritimi glavami, rozastim pigmentom in temačnimi aurami. Slovani, ki bi radi bili nekašni mini arici, in če bi Hitler zmagal, bi jih najbrž dal že sam pobit. Polni tetovaž pa živijo doma pramami, najraj bi si okolo vasi postavil kar kitajski zid. Vtipkaj svoje mesto v Google Earth in ti bo satelit razložil. Tukaj ni Slovenija, tukaj je prazen nič. Občutek pripadnosti razloži ga babici. Rodila se je v Avstriji, odraščala v Jugoslaviji. Pomagaj je razumeti, v kateri državi živi in kaj nam sploh ostane, če odkorakajo okupatorji. Nacijski in tistimi znaki kot črni panteri. Auserik stoji na istem odru kakor lajbahi, in mačo ti so že pred vsakim hipijem prestrašeni. Največji homofobi si včasih tudi nastavijo rit. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl. Desetkrat bolj nevarni kot tipi, ko so nasilni, so ljudje, ko so premerni, pohlevni in pasivni. Ski ne vidim na deleč, ne rabim se jim posvečat. Bolj se bojim nacistov, ki jih na cesti tako ne srečaš. Tisti, ki živijo v urejenih soseskah, v soboto kosijo travo, v nedelo pa perijo bepla. Skrbi jih zaradi drog, terorja in kriminala, raj električni stol kot električna kitara. Nacizem se lahko skrije v Ikejinem pohištvu, v urbanem središču, ki zgleda podobno kot Hitsville. Raj gledam džamije kot palčke na dvorišču, zdravo pokošeno kot na fucking golf igrišču. Velike Hitlerjev so holokaust se ne uresniči brez podpore milijonov srednje razrednih družin, ki so pošteno garale za svojo hišo in pizni, sice v krizi pošteno usrane, da jim jih kdo ne spizdi. Kdo so krivci in kako se jih znebiti? Kdor poišče rešitev, dobi dovoljenje za blitzkrieg. Zig, zig, hajl, komorkoli me zaščiti. Se ne mi reč, da se holokaust ne more ponoviti. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl. Če nisi bil naklonjen že od samega začetka, nacist lahko postaneš veliko lažje, kot se zavedaš. In zavedanje je tukaj najbolj bistvenega pomena. Če bi vse počel zavestno, niti ne bi bilo problema. Lahko zares stojimo za dejanji in besedami, jel delamo, kar delamo, da ustrezamo sosedovim. In kaj zares država v našem imenu počenja, ni nikomu res pomembno, dokler uživa red in mir. Odprt sebe učijo, da se ne splača razmišljati, ker gre vedno bolje tiste, ki se zna dobro napivljati. Če hočeš priti do živ, da boš, da se navadeš kimat, ker plavaš v oceanu, kjer nisi niti mala riba. V zameno za tišino misli se nihče ne vtika v zasebno življenje tvojega privatnega kotička, kar naenkrat živiš za kup podobnega pohištva, pocen tehnologije in plastičnega kiča. Ženska postane moški, moški postane pička, nihče ne spregovori, ker nihče o ničemer več ne razmišlja. Vsak dan je volilni molk, vsako bitje je grožnja, nevarnost nam preti iz vseh smeri razen zahoda. In več ko si zaslužil, bolj se boš po noči tresel. Vsi ljudje so zate žiri, ki ogrožajo kraljestvo. Udobje postane cilj, človek postane sredstvo. Delo osvobaja, kje sem to že slišal? En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varnost, zik, zik, udobje, zik, zik, zasebnost, zik, zik, hajl.